Vprašanje poznate. Ja, v bistvu dobra ekipa, zelo dobrim trenerjem, z velikim proračunom. Ne glede na to, da so zdaj v tej negativni seriji, v bistvu nas čaka ena težka tekma spet. Smo na to že, kako se ponavljam, skozi glede na nasprotnike, v bistvu navajeni v tem januarju. Ampak mi se moramo predvsem ozirati sami nase, o teh stvarih ne smemo kaj preveč razmišljati. Narediti vse, da predvsem energija prava, da smo skoncentrirani skozi tekmo in če je temu tako, potem verjamem, da lahko spet prikažemo eno dobro igro in poskušamo pač presenetiti nasprotnika. Glede na to, da igramo doma, bi si pač res želeli, da to negativno serijo nekako preobrnemo že v evropskem pokalu in potem nadaljujemo v soboto, ko bo še toliko bolj pomembno v ABA ligi. Izvedli ste že igro Nižnega Novgoroda in morda kaj posebnega ali pač ekipa recimo primerljiva s Kazanom, Makabijem? Ja, mislim, da gre za zelo primerljivo ekipo. Mogoče ne toliko zvenečo poimensko, ampak glede na njihove rezultate, tudi kako so s tem dvema ekipama igrali, govori o tem, kar ste rekel, da v bistvu so nekje na istem nivoju. Tako da imajo na vsaki poziciji po dva kvalitetna igralca. In bomo res mogli biti pravi timsko, če želimo konkurirati tak ekipi. Kako ste zadovoljni z vključitvijo Robinsona? V bistvu zelo. Iz tekmo tekmo napreduje s treninga v trening, spoznava bolj pač ta sistem ekipe, igre. Malo je tudi rab še on časa, da se vrne v pravo formo, glede na to, da zadnjem obdobju v Italiji v bistvu niti ni treniral z ekipo. Ampak prinesel je točno to, kar sem si želel, neko novo energijo, veliko izkušenj, veliko komunikacije, kar je te ekipe manjkalo. Pač vidi samo, da je igral v velikih klubih oziroma večjem številu klubov, da je dal že marsikaj skozi in če bo tako nadaljeval, mislim, da se ni zabad, da bo eden glavnih igralcev te ekipe. Kako je glede poškodb stanje? So vsi pripravljeni? Zelo slabo. V bistvu se čutiti posledice te zadnje tekme z budučnostjo, kjer roko na srce, mislim, da tudi drugi akteri tekme niso oddelali svojega posla in posledično je prišlo tudi zaradi grobe igre do nekaj poškob. Tako da bomo pred samo tekmo videli, v kakšen zasedbi bomo nastopili. Pod velikim vprašanjem sta Mihajla Lapornik in pa Zakis. Tudi Luka Rupnik praktično ne more normalno hoditi, tako da on te poškodbe se tako sicer na tekmi. Tako da bomo videli, pač, kako sem omenil, pred samo tekmo, kakšen zasedbi bomo nastopili. Gre tukaj za udarca, zakaj recimo Zakis pravi Lapornik? Zakis ima pač te težave s kolenom, ki se že vlečejo nekaj časa. Upajmo pač, da bo šlo boljše, ne bomo pa kaj veliko riskirali, ker si na vsak način želimo dobiti tekmo z Zadrom. Tako da, če bo pripravljen za igro, ga bomo dali, drugače pa bomo rajši počakali na soboto. To pa ne pomeni, da te tekme seveda ne želimo zmagati, bomo naredili vse, da je dobimo. Medtem, ker Miha Lapornik je pač praktično nekako spahno ramo. Zdaj pa vidimo, kako hiter bo to vse skupaj šlo na bolje. Glede na situacijo v evropskem pokalu pa ABA ligi, recimo ABA, ki je to krivo, ki se lahko hiter zgodi, pa padec na zadnje mesto. Gledajte, kaj bolj na ligo ABA zdaj ali koliko je to vse skupaj možno? Ja, koliko ste rekel, v bistvu nek glavni cilj v evropskem pokalu smo mi dosegli s to uvrstitvijo v drugi del. Še enkrat ponavljam, slučajno to ne pomeni, da ne želimo tekem vsako naslednjo zmagati, ampak je orientacija na ABA ligo in v teh šestih tekem, ki nas čakajo še do konca, jih moramo najmanj pol, če ne več, dobiti, da pridemo na tista mesta, ki se pričakuje od nas. Čančar ni na treningu. On je tudi bolan, tako da ga nisem namerno izpostavil, da ne bo kdo rekel, da ga zdaj izpostavljam, da prej pa ni dobil neke velike priložnosti, ampak vsekakor je bolan in si želim, da pač se pozdravim, po možnosti pomaga na tej tekmi. Krilo oziroma centra še kaj iščete ali ste že nehali? Iščemo je pa dejstvo, da mislim gledamo, ampak želje so eno realnost, glede na zmožnosti pa nekaj povsem drugega, tako da jaz bi si vsekakor želel še enega igralca, bo pa klub pač mogo povedati svoje. Kako je pa Rupnik sprejel to konkurenco, ne? Playmakerju, je kaj več
Ta od sebe nisem. Zdaj, glede na to, da je že praktično 3-4 dni poškodovan, ki je velik priložnosti za to dokazovanje pod prihoda, da je Davana ni bilo. Se pravim, da na treningih ne more delati, ker je tudi poškodovan. Bomo videli. Jaz verjamem, da bo pač sprejel stvar pozitivno. To bi bilo logično. In da bo pač samo še bolj želja dela in dokazovanja. A pogovorili, tako se niste pa nekaj? Ne, zaenkrat. Čakam, ko bo on reagiral. Kokoško že klicam, da ponovim vprašanje.